pozdravljeni, pred nami je nov večer poln glasbe in smeha. Prva dva sta bila obarvana v priredbah skladb Eve in Volpa. Danes pa bo tudi zame nostalgičen večer, saj bomo poslušali priredbe pevke Mirne Reynolds, ki se jo vsi spomnimo iz skupine Foxy Teens. Mirno moram reči, da poznam še iz časov tudi Foxy Teens. Smo pač tudi takrat še Kingstoni, tudi na začetku, ko smo pač sodelovali tudi na melodijah Mora in sonca. Takrat so bile seveda punce še mlade in vse, bom rekel, entuziastične, navdušene in tako naprej. Zelo v redu. Zdaj tukaj pač smo se srečali pa po kar nekaj letih. Zelo fajn, luštna punca, taka odprta. Kadar se smeje, pač se vsi okoli smejemo. No, Mirno sem spoznal šele tukaj. Vedel sem v njej, ker poznam menedžerja, ki je Foxy Teens vodil v tistem času in sem jih tudi poslušal, punce na nastopih, vendar se nisva imela prilike nikoli srečati. Ampak je presenetljivo luštna punca, zelo takšna, enostavna, bi rekel, nič ne komplicira, super poje in smo se zelo dobro zaštekali. Lahko rečem, da sem zbral njen, bom rekel, kot samostojna kariera, skoraj največji pač hit, ne. Pač se mogel malo tudi tekst spremeniti, prirediti, ampak mislim, da mi je kar dobro uspelo. Ja, Mirnin komad je bil zelo mi pri srcu čisto zaradi teksta, ker zelo opisuje nek moj life, kako se jaz počutim v tem trenutku, ko sem se ločil in vse to. In v glavnem govori o tem, o prekleto sam zdaj živim varianti in se šele zdaj privajam na samsko življenje in tako naprej. Vse mi gre kar dobro od rok, bi rekel, no. In ona je zelo dobra tekstopiska in avtorica, jaz mislim, da bomo še kaj slišali od nje kar kmalu, no. Ko sem se prejle sprehajala po glampingu, sem slišala, kako nekateri pevci že pridno vadijo. Glede na slišano sem mnenja, da bo večer zares super. Oder se že postavlja, tako da še malo pa bomo začeli. Lepo pozdravljeni. Živja. Kot sem omenila, bo današnji večer namenjen Mirni Reynolds. In prej, ko sem se sprehajala tlele po rezortu, sem opazila, ko sem šla mimo Irenine hiške, da se je opevala. Si se ogrela? Si ready? Veš kaj, dala sem si klimo na 25, ogreta sem. To je to. Kaj pa ostali? Kako se počutite? Ste super. Totalno smo naspidirani. Ja, jaz sem ful dober, kako me čakam to. priredbe, a ne? Ja. A je kdo opazil, kako smo se danes uskladili? Ja. Mislim, a veš, da je bilo to slučajno? Nismo se zmenili, pa smo vsi črno-rdeči. Ja, ne vem zakaj. Kaj v zraku je eleganca. Mogoče že danes, ko bo ugreb. Ja, imam rada Ne, črno to je barvo. vroča barva, rdeča je una, ta prava vroča barva. Ne, v črni govorimo, Ja, v veš. črni, Ja, jaz sem pa dobro še jutro. zmeraj rdeči, ja. Je pa nekako davči, je pa poglej, ki on sedi. Skoraj v ribniku. Kje ste? Veš, koliko piha tukaj? Na prepihu sem tukaj. Si za hrbten, Ja, Ingrid. kaj praviš? Nisem kar tako pač tebe prej vprašala, če si ogreta, ne? Tudi danes boš ti otvorila večer. Joj, toliko sem vesela, res, da sem končno enkrat prva na vrsti. In pravzaprav bi rada tebe, Tamala, mislim, jaz vsem, ki jih imam rada, rečem Tamala. Res. Pa še res sem To je Tamala, ljubkovan. ne. Pa to sploh ni pomembno. Jaz imam eno željo, da ko bom pela, da si izbereš enega od naših lepotcev, pa zaplešeš malo z njim. A misliš po teh kamenčkih s petami? V bistvu je bilo bolj po kamnih, ja. A res? Ja, res. Lahko dolgočasen komad. No, glavno, to je moja božična Če želja. lahko sprejamem eno filozofsko, morda greva na sprehod po gladini tega ribnika. Zopet 2000 let stara. No, Irena, katero pesem pa si izbrala? Ja, jaz sem si izbrala
eno meni zelo ljubih pesmi in to je Simpatija. To pesem sploh se mi ni bilo treba učiti, ne? Ker si me že znala odprej. Zato, ker mi je nekdo naj pada za dež ukradel, ne vem kdo. Jaz bomo že Meni zvedeli. to je ukradel. Ja. Kdo je ta? No, v glavnem, res ta pesem je, itak sem jo znala in zelo z veseljem ti jo danes zapojem in prosim, veselim. zapleši. Magari tudi z mano. Ok, s tabo pa ja. To je povabilo, to pravo. Vem, da moja simpatija si, edina moja simpatija si ti. Sanjaj z mano in odpri mi nebo, zavedno naj s teboj mi bo lepo. Že dolgo vem, kako všeč si mi. Že dolgo čutim, kaj srce želi. Da vame se zaljubiš in nižno me poljubiš. Kako je lep ta svet, če nisi sam. Ti svojimi očmi začaraš me. Mi zmešaš glavo, kadar vidim te. Ko sladko se nasmeješ, v duši me ogreješ. Daj me že enkrat vzemi v svoj objem. Vem, da moja simpatija si, edina moja simpatija si ti. Sanjaj z mano in odpri mi nebo, zavedno naj s teboj mi bo lepo. Vem, da moja simpatija si, edina moja simpatija si ti. Sanjaj z mano in odpri mi nebo, zavedno naj s teboj mi bo lepo. Ti svojimi očmi začaraš me. Mi zmešaš glavo, kadar vidim te. Ko sladko se nasmeješ, v duši me ogreješ. Daj me že enkrat vzemi v svoj objem. Vem, da moja simpatija si, edina moja simpatija si ti. Sanjaj z mano in odpri mi nebo, zavedno naj s teboj mi bo lepo. Vem, da moja simpatija si, edina moja simpatija si ti. Sanjaj z mano in odpri mi nebo, zavedno naj s teboj mi bo lepo. Zavedno naj s teboj mi bo lepo. Sem vedel, da bo to lepo, ne? Čutil sem ga. Plesalca! Ja, čestitke za tale nastop, v bistvu. Jaz a sem ne? mislila, da danes ne bom nastopala. Ne? Si že zmotila? Ja, Mirna, že 20 let je, odkar ste izdale tole pesem, a ne? A 20 je? Ja, Da, veš, da nisem imela točno. Ja, Ja. 20 je letos. Drugač, Irena, ful dober od vseh, ki bi pričakovala, mislim, nisem pričakovala te verzije, no. Bravo. Ta zadnja bi bila, presenetila si me. Ja. Me zelo veseli, to je bil moj namen, pa še te bom. Ne, rajši je, hvala. Danes. Kaj mi boš naredila? Ja, nikoli ne veš. Ja, in tvoja ozornica je bila pa drugač Heidi, ne? Ja, ker sem Tako, jaz bila ko si majhna, bila ko majhna? smo otroci poslušali, ne vem, a vidve tudi, no, se spomnite Heidi? Ja, seveda. Jaz sem oboževala Heidi, vse kasete sem imela, vse pesmi sem znala in sem Tako hotela sem biti eno, pevka puška. zaradi Heidi.
Sem hotela biti kot Heidi. Se pravi, Ja. pol, Ja. ko si se podala pač na to pot, a ne, a si imela kakšno simpatijo, zdaj, ko smo jih poslušali? Pač, Kakšno? Kako? A v celem življenju? Ja, veš, da sem ne. imela neki... v tem času, pač, takrat, ko ste to pesem prepevali. A jo veš, da, ne, se takrat, jaz sem bila stara 12-13, takrat te začne razganjati, veš, da sem imela veliko simpatij, ne, v teh letih, valjda, ne, najstniška leta. Seveda. Joj, se strinjam. Se A jaz ne, no vidiš, no. No, naslednja na vrsti je pa že Eva. Ne? In tudi vidve se poznata iz tistih časov, ko si ti pela Ja. pri Foxicah, ne ona pa pri Katrinah. A ti veš, da smo mi malo se, a veš, una popevka, ki ste vi letim, dobili ja. eno nagrado, Vi mi pa drugo. tole, čakaj, Mi smo dobili publiko, oni so pa dobili žirijo. Prvo mesto, ne, smo bili tako malo tako. Ja, ja. Nazaj. No, mlade smo bile. In si ti takrat, Eva, mislila, da boš pela kdaj kakšno Mirnino pesem? Ne, Sigurno ne. ne, sploh ne. No, še enkrat reči ne, no. Ti pa še enkrat plače. Zato, da razložim, zato ker smo stilsko zelo različni, ampak moram pa reči, zdaj, ko smo se spoznali tukaj, pa moram reči, da smo si še kar podobni. Ja. Tako, po človeški plati. In katero pesem boš danes ti pela, Mirni? Makova polja. O, lepo. Ja, pa lepo. Dej povej, kaj v tem besedilu, no? To je v taki ljubezni, ki te zasvoji, ne, kot droga. Zato je ta prispodoba not, ne, Makova polja. V bistvu je v enem takem destruktivnem odnosu, no. Nič kaj dobrega ni, na koncu v resnici bilo iz tega, ne. Ampak lej, včasih se ne moramo upreti, ne. Ja, absolutno. Vseeno, ja. Greš v destrukcijo, kot jaz. Srečno! Eva, dobro. Bi tekla čez Makova polja, v mesečini se kopala gola, s teboj lovila po soncu metulje, počela vse, kar bilo mi je tuje. Oh, the best. I know it. Boste pa še jaz ne vem, kako se tega ne bodo. Na mojo cesto stopil si že zlomljen, rekel, da na te računati ne morem, osamljena, da v tvojem bom objemu in sreča v naslednjem se življenju. Meni podobne so te že prizadele in z golo roko srce iz prsi vzele. Zdaj več ne zmoreš in drugače ne znaš, nimaš več čustev v sebi, da mi daš, a tvoj poljub meni niti požar. Z dotiki sprožaš pravi vihar, ljubezen časih polna je bolečine, a meni všeč so tvoje brazgotine. S teboj bi tekla čez Makova polja, v mesečini se kopala gola, s teboj lovila po soncu metulje, počela vse, kar bilo mi je tuje. S teboj bi pisala srečne spomine, se prepustila bi zvoku tišine. S teboj bi tekla čez Makova polja, ljubila te čez meje vesolja. Poglej v mene, zdaj si našel enako, strgano dušo sem blago z napako. Odloži breme, ker me več nič ne zlomi, zdaj združijo se najini demoni, ker tvoj poljub meni neti požar. Z dotiki sprožaš pravi vihar, ljubezen včasih polna je bolečine, a meni všeč so tvoje brazgotine. S teboj bi tekla čez Makova polja, v mesečini se kopala gola, s teboj lovila po soncu metulje, počela vse, kar bilo mi je tuje. S teboj bi pisala srečne spomine, se prepustila bi zvoku tišine. S teboj bi tekla čez Makova polja, ljubila te čez vse meje vesolja.
oh my god, no. A veš, da si vsa moja pričakovanja Ma sem pa te izpolnila. presenetila. Lepo, imaš a? rožice. Kako? Imaš Kaj, rožice. nimam, jaz se nikoli ne jok. Ne, ampak v resnici je to en tvojih novejših komadov, ne, za Ja, solo karieri. Pa tudi, ja, v bistvu avtorskih, no. Skupaj sva ga napisala z Amonom, tako da se tudi zelo v tekstu kar najdem, no. No, ampak preden si Mislim, se... popolnoma najdem. Ja. In preden si se pač podala na solo pot, a ne, si bila pa v Foxicah, a ne, kot vsi vemo. Ja, skoraj 10 let, Ja, ja. in kako je bil ta čas zate? Kako si se počutila takrat? Mislim, jaz zdaj, ko nazaj pogledam, jaz si ne predstavljam. Mislim, jaz sploh ne poznam drugačnega življenja, ne? Ko so imeli, ne vem, najstniki, ne vem, kaj so sploh delali, ne? Žurali se, družili, ne vem, kaj sem delala skozi. Mi smo imeli po več pilov na dan, ali smo snemali v studiu. Mislim, Foxy Teens je bilo ne samo moj hobi, ne? Ampak prav jaz, način življenja, ne? Nobena ni znala sploh drugače živeti. Ampak jaz zdaj, če bi še enkrat ponovila, ne, bi isto izbrala. Se pravi, Mislim- na nek način so te izoblikovale, da si to, kar si. V bistvu so mene, pa takrat je bil z nami Miki Šarac, naš menedžer in producent, ampak mi smo bili toliko mehne, da je on v bistvu bil tudi naš oči, ne. Sploh pa večina izmed nas itak ni imela očiju doma, ne. In on je bil meni taka očetovska figura tudi in tudi res je skrbel za nas, ne. Punce pa kot sestre, no. Mi smo bili skupaj 24 ur na dan, ne, 10 let. Sploh je spatanja, kot Riti in Srajca, ali kako se reče. Tle lahko navežem, kaj pa je tebe naredilo to, kar si danes? Je zelo podobno kot ona. Jaz sem tudi imel življenjski stil, že od mehkega sem prepeval. Se spomnim, prvi koncert sem imel na hribu za hišo, pa sem zmagal, ne. a veš. In nagrada je bila Flavoreta, veš, ena pijačka. V glavnem, tako se je začel in moje glasbene šole, pol sem začel nastopati z 9 leti že in tako, in pol 14 sem postal profesionalni glasbenik, že sem v klubih in sem pustil šolo in sem šel, pa sem se vrnil v šolo in tako naprej. Pa me je Čekeliš najdel, evo, randevu in tako, evo, to je life. Life. Ste se kdaj srečali na kakšnem nastopu? Ne, Meni se zdi, da pa ne, nikoli. a ne, da ne. Jaz sem te zdaj Ne. prvič v bistvu spoznal in Ja, zelo jaz prijetna njega. punca. In, Hvali pa enako. Sem Čeprav ga skozi sem zelo rad, vesel, da si tako na zemlji, pa tako, da čisto normalno. ja, na zemlji? Normalno funkcioniraš, ne, a veš. Ker je Prizemljena. veliko v življenju Prizemljena, ja. najdemo nadutih ljudi, a ne. Ampak mi tukaj nismo takšni. Ne, prav fajn se imamo, Ja. no. Ja. Ej, daj, povej mi, katero pesem mi boš pa zapel? Jaz sem zbral eno Prekleto sam zdaj živim, smo preverili, ne, kako je Drugače že. Prekleto sama živim. Prekleto sama živim, Ampak ne, on druga- hoče peti v moškem spolu. Normalno. Zelo mi, tekst mi zelo govori moj life trenuten. A ne? A govori tvoj life, Yes, tudi ful, moj ful, life. ful, ja, Spet govori. nekaj žalostnega, no. Na vse te stvari. No, jaz sem večkrat bolj veselo naredil. A si veselo Jaz naredil? vedno nekaj zraven dodam, da žalostna pesem postane Da je malo bolj happy. happy, okej. No, dajmo pogledati. Voilà. Hvala. Gremo, Volpi. Prekleto sama živim, s tabo je očel še Bog. Prekleto sama zbujam se, v zavetju drugih rok. Ostal sem tu, na istem mestu, kjer sem te pustil. V isti sivi barvi, ki sem na neboju zlil. Ostal sem tu, na istih razbitinah od srca. Pod isto težo bolečine, ki dihat ne da. In sam sem kriv, da se spotikam ob vsak dan, ker le nazaj oziram se. Prekleto sam zdaj živim, s tabo je odšel še Bog. Prekleto sam prebujam se, v zavetju drugih rok. Prekleto sam dihnem zrak, v množici ljudi. Prekleto sem zdaj, odkar te ni. Odkar te ni. Ostal sem tu, med stenami porumenelih slik. V isti koži
odšel še bo. Prekleto sam prebujam se v zavetju drugih rok. Prekleto sam dihnem zrak v množici ljudi. Prekleto sam sem zdaj, odkar te ni. Ti kriva si, da pišem jaz svoj jutri kot pretekli čas, da iščem še v tvojih slikah moč. Iz starih zgodb pepel in prah še vedno stavljam moj korak. Prekleto sam sem še vsako noč. Prekleto sam zdaj živim. Prekleto sam dihnem zrak v množici ljudi. Prekleto sam sem zdaj, odkar te ni. Prekleto sam sem zdaj, odkar te ni. Prekleto sam sem zdaj, odkar te ni. Ja, hvala, no. Ej, to je bilo pa prav zažurno. Ja, svila, kaj se Namesto zgodi da za si ene jokala, take mislim, žalostne kaj ste- pesnice, ne? Dobro Ja, se dobro počutkaj ste naredili. sam, ne? Jaz Ja. vedno naredim veselje v žalosti, veš. Jaz si res Mislil, našel da sem v veselje. Portorožu. Stari moj. Sem kopiral njega, ne? Ja, le, nekaj sem se mogel naučiti, ne? Ja, super. Mirna, si vedela, da pa tudi ta komad praznuje okroglo obletnico? 10 let? Ne, ti imaš te vse podatke. Meni gre to hitro čas, ne? Da se mi ne zdi. A Si 10 že kaj let? proslavila? Ne, nisem, če ne vem, da je to. Kliče potem, da proslavimo. Ja, ne? danes. Dajmo, Ja, mi bomo danes podaj ful proslavili. No, ampak to je že bil komad v tvoji solo karieri, ne? Pol, ko si Ja. zapustila Foxy Teens. oziroma Ja, ko že si šla nekaj, na že nekaj Razen. let potem. No. Nekaj let potem si pol, a ne, v bistvu zapela ta komad, ampak na začetku si pa prvi tvoj komad je bil pa zdravnik, a ne? S tem... Ja, ja, to je bil prvi komad, takoj po Foxy Teens. Ne? V bistvu, a veš, tak hit se zgodi, ne? Pa ne moš to nikoli, a veš, preračunati ali pa napovedati. Ne? Se zgodi včasih. Ne? In meni se je zgodil in to pomeni, da se ga ne morem nikoli v lifeu več. Ne? Ful sem se ga hotla, sem se ga otepala. Ne? Zato, ker mogoče, pa če sem odraščala in se spreminjala, mogoče taka glasba, ne, ni to, kar jaz čisto res sem pa čutim, pa tudi ni to, kar sem avtorsko delala, ker ta komad nisem jaz napisala. Ne. In pol, a veš, sem ugotovila, da se ga ne morem rešiti, da še danes vsi hočejo tega zdravnika in da se ga pač ne bom. In ne vem, nekako se mi je to spremenilo pol pa v hvaležnost, zato ker se mi zdi, da večina glasbenikov nikoli ne doživi tazga hita, ne. Meni se pa v bistvu ponapada za dež to zgodilo že drugič v karieri, ne. In se v bistvu si lahko za to hvaležena. In sem ga res kar sprejela. No. Glej, se vseeno, kjer v smeri jaz zdaj grem, zdravnik je pač en in je zdravnik in Dokler Ne so moš- hiti, je vse ne dobro. moreš pomagati. Mislim, ne. Ja. Ej, Reno, a pa se ti kaj bojiš zdravnikov? Imaš rajš zdravnice? Ja, tako je. Jaz sem imel kar težko nalogo. Ne. Bom rekel, tako kot Wolf, zdaj se je mogel malo tekst, bom rekel, korigirati. Nastala je zdravnica, seveda. Tako da mislim, na koncu je pa dobro izpadlo, tako da No, zdaj malo pet sem pa si ne to pregledi. dovolil, a ne, je mirna, da In kako je to- v redu, no, kakorkoli že. Kako to, da si se pa odločil ravno za ta komad od Mirne? Ja, zato, ker je največji hit. Se veš, oni ima samo ki veš, da v hitu. Ja. No, da Po hitu slišimo. si. Ja. Pokaži. Jaz hitam. Pohitimo malo. Pet k doktorju. Ajde. Ja. Kaj pa ti gre? Zdravnici. Opa. On je najlepši od zdravnikov, želela sem dotikov, preveril bitje je srca. Jaz sem bolezen zaigrala, vse se mu zlagala, samo da skupaj stavi. Evo ga. Gre veselo, ne? Ona najlepša je zdravnica.
srce, visoka temperatura, seksi vroča figura je začarala me. Ona najlepša je zdravnica, poljub mi da na lica, preveri bitje mi srca. Bolezen bila je zaigrana in močno zlagana, samo da skupaj sva bila. Ona najlepša je zdravnica, poljub mi da na lica, preveri bitje mi srca. Bolezen bila je zaigrana in močno zlagana, samo da skupaj sva bila. 1, 2, 3, 4. Bravo, bravo. Reno! Ja, super, no. Ne, to je bilo pa veselo, no. Super. Da se kar malo dvignil, ne? A ne, no, meni je tukaj, da je od Kingstona. Skozi bolna. A ne, da. Če je bilo tako. Od Kingstona odkole nov komat, no. Vse je bilo isto, ja, lahko biti Jaz tako. mislim, da je to mogoče nov Super, je hit. ful dober. Bi lahko tudi videl, kdaj kaj skupaj, a ne, zapila. Ja, v kakšnem... Kakšen duet. Evo, od zdaj Kakšen naprej tercet. mi bomo to skupaj, ne malo. Ampak Najprej dobro, zdravnik, bo zdravnica. Na lice, je ful dober. Nekrivna. Ja, ja, dober. Ej, Ful dober. kaj si ti bolj mislil prvič, ko si slišal ta komat v originalu? Nisem ga še nikoli slišal originalno. Daj nam ga malo spomnil. Mene ni bilo v tej državi. Oni slišijo. A se ti heceš, pa če to znajo otroci, ki so zdaj v osnovni šoli, pa stari ljudje, 30 let me ni bilo. A pa v Ameriki nimajo interneta, okej. Ja, ti veš, to Ja, on ima smo tam. mi. Kaj? A dej nekaj, Ja, no. no, tudi mojih komadov. A nimajo Mene je interneta v zelo Ameriki. hudo, da nisem slišal, ker komat je the best, ne, a veš, Aha, ja, ful mi je ja, všeč, ja, ampak vidiš, nažalost, A res? A kaj, no, to res, pa zanimivo, res, to pa res nisem nisem. Imamo še en komat, ki ga bomo danes Oh my zapeli. God. Ne? Zdaj me pa zanima ena stvar. Ne? Slišala sem, da ti zdaj v zadnjem času tudi veliko besedil pišeš. Ne? Povej mi malo, za Mislim- koga si že kaj pisala besedila za skladbe? Ne, pa se to ni v bistvu v zadnjem času, ampak že v bistvu pisala sem besedila že za Foxy Teens, ne, ampak pol sem pa ja tudi za druge izvajalce delala nekaj časa, kar nekaj let sem delala z Rejem, za te njegove izvajalce, ne, Turbo Angels, Angels, Manca, Špik, Nuša Renda, potem tudi Domen, Grošljeva, ne, tista ekipa, a veš, to je več takih ekip, ne? Ne? In ja, to mi je ful fajn delati, no. Meni je še posebej glede na to, da takrat, ko sem najbolj pisala tekste, sem jaz pela telekomade, Alamuce, Zdravnik pa to, ampak tekste pa nisem delala take, ne. Sem pa recimo Derendi delala, malo resne pa čustvene pa to in mi je bilo ful dobro delati. Take tekste, ne, ker sem to ful veliko Za veljala. tvoji teksti tudi kakšni tako malo v prenesenem pomenu, a A ne? ja, Pač- vedno, ja. Meni to, ne vem, to mi leži, no. Meni, zato, ker sem jaz taka, ki poslušam en komad, a veš, poslušam vse v tekstu, no, pa te prenesene pomene, ne. In pol tako tudi pišem, ne. Ne čist na prvo mogoče, je treba malo poslušati, ne. Recimo, Iva, ti poznaš njen komat Muca? Ne. Kome čakam, da ga slišim. Nič hudega. To ni moj tekst. Kako ne poznaš ta komat? Ja, Čak, mene pa zanima, o čem pa Poznal gre. si Ja, tukaj, če ne? pa gori, če pa govori ta muca? Ja, v kužku. v bistvu lahko govori v mački, Ja. lahko pa v mački, Pomutski. ampak v bistvu pa govori o enemu geju, ne. Leto Stefanija drugače vprašaje. To nisem mislila, ampak v bistvu je kul sporočilo, no. Ja, sam ljudje ga niso razumeli, ne. So valjda, Ja. veš, ne. Tako. In takrat si enkrat tudi imela en tak nastop. A jaz sem pa še tole povedala. No, da vam kar povem, da dam hitro to, pa se ne moreš več s tem pogovarjati. Šla sem na MMS, na MMS-u sem imela na nastopu svojo mačko, Lauro. Aha. Seveda smo jo poslali, ne vem, kaj so ji dali, no, da se umiri, ne? Kar pomeni, da ji mišice ne delujejo in ona je mene na sred odra na MMS-u pač polulala. Ampak se je v redu, pol nam je zmagovalca, ne, in pol na naslednji dan, ne, je bila moja lepa polulana oblekica povsod, ne. Ja, pa se mačka to zgodi. zgodi. Pa življenje, ne? Življenjsko. Lepo mi je, Kao vse se meni zgodi. razumeš ti. Ja. Drama, ne? Imamo vsi kakšne take zgodbe. jaz Ja, mislim, ja, ne, tudi no. se moraš. Podobne. Rudolf, Kam si ti prišel? se je tudi kdaj tebi zgodila kakšna Nekdo nezgoda polulal na na kakšnem... Ne, res, niti slučajno ne. A ne? Ne. Ne, mislim, še enkrat me vprašaj, kaj če se mi je Če zgodilo? se ti je na kakšnem nastopu zgodila kakšna nezgoda? Aha, nezgoda. Ne, ker načeloma poskrbim za to, ne, da nastop gre gladko skozi, če dalje bolj perfekcionistično, če se le da, ampak vse smo sami ljudje, ampak ne, nisem mi kaj takšnega zgodilo. Imaš na splošno v življenju rad vse splanirano vnaprej?
Ali bi rekel, da si bolj A spontan? je to osebno vprašanje? Ne, veš kako, do ene mere absolutno želim, da je zadeva pripravljena po moči, kolikor se le da. Ampak zelo se pa zavedam tega, da se čarovnija dogaja v tisti v meglenem območju, kjer ti pride svoja tista prava nrav ven in se pokaže ali lev, ali pa ena mehka ribica. Mehka ribica. Govorimo o horoskopu in tako naprej, ne? Se razume. Ja, okej. In zdaj jaz mislim, da se bo zgodila še ena čarovnija, ko boš zapel naslednji komad. Ja, moram se vsem zahvaliti vam, da ste mi pustili ta komad. Sicer sem se jaz ful zagrebil ta komad, da bi ga... Ti si ta. Ti si ta bil. Meni si ga ukradel. Meni si ga ukradel. Ne, veš kaj, zanimiv komad me je, pač je, priznam, da mi je med komadi, katerega pač poznam, ostale ne poznam toliko. In zelo v izziv mi je bilo narediti ta 12-osminski komad, ki je načeloma bi ga lahko na prvo žogo dal v en tak souliš, trnar. Namreč vsa ta na tri zadeve so zelo življenjske, zelo blizu nam, kot pa binar, če gledamo. Polk je v redu, ampak ta zadeva, ki se pa vrti. Gre nam pa bolj v srce, mislim, bolj nas ponese. In žalostna zgodba, izgubljam te, naj pada zdaj dež. Kaj čem zdaj tu narediti? Nekaj veselga? Absolutno ne. Ja, jaz bi sigurno. Ne vem. Mislim, verjetno Reno bi ga... Jaz pa Reno bi naredila veselico, ne Reno. Ne, jaz pač sem se poglobil v to in sem probal začutiti, kdo je naredil tekst te pesmi. Boštjan Groznik. Aha. No pač, hotel sem začutiti res, kaj tu dogaja, če nekoga izgubljaš. In tu mi je prišla bolj zadeva tako na filmski način, kako bi to izgledalo. Ja. Se veselim. Ko me čaka, da čujemo res. Poglejmo, kaj si nam pripravil. Ajde, umetniče, ajde. Sem ti, da mi reš, če Kingsu in Bine. Pada zdaj. Ne iščem več nežnih barv Mavrice, zaman so besede, izgubljam te. Ne trudim se, da lagal bi si, končana je zgodba, nič več te ni. Vsak spomin, ki meni je, plačam z mučnim ubodom srce, še vedno te ljubim. In vedno bom ljubil te. Naj pada zdaj dež nama slovo, naj izjoče se nebo, ker preveč boli ljubezen in razbite sanje so. Naj pada zdaj dež nama slovo, naj izjoče se nebo, ker preveč boli ljubezen in razbite zdaj sanje so.
Ne trudim se, da lagal bi si. Končana je zgodba, nič več te ni. Vsak spomin, ki meni je, plačam z mučnim ubodom srce, še vedno te ljubim. In vedno bom ljubil te. Naj pada zdaj dež nama slovo, naj izjoče se nebo, ker preveč boli ljubezen in razbite sanje so. Naj pada zdaj dež nama slovo, naj izjoče se nebo, ker preveč boli ljubezen in razbite zdaj sanje so. Bravo. Super vzdušje, super vzdušje. Kakšna romantika, a? A veš, da sem pa jaz zdaj tako, se ne zgodi pogosto, ker Ful malo lep. le kurjo polt. Me je pa ganil tole, ker je kurjo polt sem dobila malo. Wow. Kakšne solzice, kot ti Ja, se ti pravim, tako malo. Ok, že dobro. Ej, a veš, da sem prav dlake so se mi dvigane, ja, me je prav ganil. Ne, Prav ful, wow. ful si dobro. Wow, ja. Svetovno. Prav Ja, tako res me je je bilo malo lepo. ne. Ful. Pa veš, da je meni tudi ful fajn. Krasno je bilo. Ja, veš, super. Ja, zato ker sem začel to komad v drugi dimenziji in Ja, mi je krasen bilo je. super zapetno. Ne, krasno. To je v bistvu drug komad, ki si prej rekel, da sta bila dva v tvoji karieri taka Ja, bolj ta je udarna. prvi, ne? Ta je prvi, Tega ja. sem pa poznal. A tega si pa poznal, a si že šel v Ameriko Tega takrat? sem pa slišal že, ja. Ja, ta je pa v bistvu prvi velik hit skupine Foxy Teens. Mislim, da je bilo leto 99, ko smo zmagali z njim na slovenski popevki prvič. Ja, in ta nas je ponesel in tudi to je en izmed teh komadov, ki ga še danes ljudje ne pozabijo. Ne? In se je res ko special. Se pa meni zdi, no, zdaj, ko sem njega prav poslušala, kaj je pel, ne. Pa tudi, ko sem ga jaz kdaj pol na nastopu kot odrasla pela, ne, da ko smo mi bile stari 12, ne, in zdaj vidim za nazaj, da nismo sploh štekale, a veš, tega teksta, niti zapele smo ga tako ne preveč čustvi. In tako, ko slišimo v odrasli verziji, ugotavljam, da je ful tak dober čustven, črn komad, ne. Ful je črn, črn tak, depresiven. Se je vam tudi kdaj že to zgodilo, da ste pol, ko ste zdaj v bolj odraslih letih pač poslušali kakšen komad za nazaj, ugotovili šele, kaj Ja, jaz pomeni? lahko takoj rečem, ko sem na prvi plošči pela pesem Sanja je moj mali princ, kot da imam otroka, kot da pojem svojemu otroku. Ne. Takrat mi je to pesem Brandi napisal in res fajn aranžma Tomaž Kozlevčar. In mi je rekel, pa dej, probi se uživeti, kot da imaš dete. Ne morem se. In potem, zdaj, ko poslušam to pesem, škoda, ne, ker res nisem začutila tistega feelinga. In se čuti, če ne začutiš, ne, a veš, se sliši, no. Ja. Ima še kdo drug kakšen komentar? Se je še komu kaj podobnega zgodilo? Ja. Reno? Zdaj, ko smo leh, najpada, da imamo komad praktično dobro, podoben, identičen, tudi tiskovno. Ko pa padal dež. Ja, točno. Ja. Ampak, zdaj pa bom pa čist nekaj kontra povedal, tako kot Rudolf pravi, ne, se tudi zmeraj mi čudimo, ne. Ko bo padal dež, boš osamljena, jutra najina bodo pozabljena. Ja. Ampak pazi, mi... To je žur komad. Se pravi, se da tudi v taki izvedbi, a ne, veseli to. Ja, pa se je zelo odvisno od ljudi. Le, kaj je prej on naredil, recimo, ne, kaj je moj komad pel, pa sploh ni deloval, ne. Tvoj je bil tako žalosten. lep country komad, ki si ga naredila, ne, tako, Ja, ja, ampak super tako, zvenel, ampak sad meni je song, pa ne. takoj pognal, jaz sem rekel, reggaeton, šibaj. Ja. Pobral ga je pa že. Meni ga je pa No, tako glavno, Šibaj. na to temo, jaz mislim, da je glavni namen življenja. Ne moramo v sami mladosti nekaj takega globokega doživeti, ne, kot
doživimo čez 20-30 let. Ne? Tako da mora biti tako, ne? Popolnoma nesmiselno bi bilo, ne? Da bi pri 20-ih za tako globino pel kot pri 50-ih ali 40-ih. Jak smo bili mladi, smo na komedijo jokali, ne? Veš. Ja. Zdaj pa na tragedijo. Jaz moram reči pa recimo, da kakšnih tekstov, ki sem jih v mladosti pela, zdaj sploh ne bi mogla več. Tako saditi sam rožice, recimo. Ne uspem več sam rožice saditi, tako da. Kjer bi bil pa tak komad, ki bi ti rekel, da ti je naredil kariero? Ja, najbrž na začetku s Tercetom Letim. Kasneje je pač rekla sva, ki nekako pa ni drugih kanalih, ni bil v bistvu nič spromoviran, po resnici ljudje, ki ga poznajo, ga iščejo. Pa Šesti čut, ne, zdaj. Tako, pridejo tu pa tam kakšne take bombice. Ja, se strinjam. Rino, kjer komad se ti je danes najbolj vtisnil v spomin? Kjer ga si najbolj zapomnil? Ja, zdaj še zmeri. Svojega. Ja, jaz mislim, da danes smo se vsi zdravili malo. Tako da so bili od zdravnikov, zdravnic, Dežjan in tako naprej. Ja, ne vem, mislim, sigurno je bilo to od Rudolfa zgodb. Mislim, tak, v tisti edavki je bilo malo drugače, pa to balada. Zelo dobro. Tako, kot je on razložil, no. Lahko bi sem odpel, ampak mislim, da je to lepo si. Ne, dinamika je bila prekrasna. Razložil, interpretiral. Si bil tudi ti ganjen? Se to je praktično namen, no. Zelo zrežirano do nule in tudi odpeto z feelingom. In to je super, ne. Ja, ampak žal se pa tudi današnji večer pripravlja k koncu. Mirna ne bi, ne? Tako lepo je 80 stopinj, veš. Ampak tudi danes, a ne bi bilo nič brez našega benda. Bravo, Fatje! No, naša druženja se še ne bojo zaključila, ne. Naslednji večer bo posvečen našemu Rudolfu. Aha, okej. Rudolf, okej. Pazi se. Tako da se vidimo spet prihodnji teden. Do takrat pa uživajte in imejte se lepo. Mi pa bomo zdaj naprej uživali še v eni pesmi od Mirne, ne, ki nam boš ti zapela. Čau, kje pomahamo kamero? Kje je Dio? Čau. Ja. Roke pa šterce. S teboj bi tekla čez makova polja, v mesečini se kopala gola, s teboj lovila po soncu metulje, počela vse, kar bilo mi je tuje. S teboj bi pisala srečne spomine, se prepustila bi zvoku tišine, s teboj bi tekla čez makova polja, ljubila te, če se me vesolja. S teboj bi tekla čez makova polja, v mesečini se kopala gola, s teboj lovila po soncu metulje, počela vse, kar bilo mi je tuje. S teboj bi pisala srečne spomine, se prepustila bi zvoku tišine, s teboj bi tekla čez makova polja, ljubila se, če se me vesolja. La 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 la.